smo na štartu tradicionalnega nočnega pohoda na Trdinov vrh s kresovanjem. Torej, letos so vremenoslovci z svojo napovedjo najbrž preprečili, da bi se nas zbralo večje število. Tako da smo danes tu v manjšem številu. Seveda pričakujemo, da se nam bojo pohodniki pridružili tudi na poti do Gospodične. Torej, na Gospodični bomo pripravili kot po običaju manjši kres, potem bomo nadaljevali z vzponom na Trdinov vrh, kjer bomo prižgali bakle in se vrnili v to doma pri Gospodični, kjer bomo zakurili kres in se približno ob 12, torej ob 24 uri vračali nazaj. Torej, pohod je tradicionalen v organizaciji Planinskega društva Krka Novo mesto, mladinski odsek. Običajno je to na koncu šolskega leta. Sem iz Novega mesta in mi je ime Pija. Zdaj grem prvič na nočni pohod na Gorjance in se zelo veselim pohoda. Gremo.